lep dober večer vsem skupaj in prijazno pozdravljeni na projekciji filma 150 miligramov. Filma, ki govori o farmacevtski industriji, ki govori o tem, kako se prikrivajo lahko stranski učinki, ki nastanejo ob jemanju zdravil in filma, ki ga ne bi bilo brez pogumne zdravnice, ki je tudi napisala o tem knjigo francoske avtorice Irene Frachon in filma, za katerega sem vesela, da se vas je danes toliko zbralo, kajti medicina in zdravniki potrebujejo tudi našo pomoč. Videli boste, zakaj. Vse vas pa tudi prijazno vabim, da po zaključku projekcije filma ostanete z nami, kajti po filmu se bomo pogovarjali z neodvisnim raziskovalcem, domžalčanom, ekologom, gospodom Tonetom Komatom in prepričana sem, da bo v kratkem pogovoru odstrla še nekaj plati farmacevtske industrije. Prijeten ogled filma. Veliko, ne? Mar si kaj za vedeti. Kako bova začela? Bolezen je denar. Farmacija je pa tista, ki ima od tega največje dobičke. Kje se je začelo in zakaj se je začelo? Vsej, ne nazadnje, mar si kaj, kar pri naša farmacija je tudi lahko koristno. Ampak v tej knjigi, pri kateri si sodeloval tudi ti, Hansa Weissa, Medicina v primežu pod kupnim, pravzaprav zadaj, kjer so navedene farmacevtske družbe, vse večje svetovne družbe s svojimi grehi, pravzaprav ni niti ene, ki ne bi bila omenjena s takšnimi ali drugačnimi kriminalnimi dejanji. Ja, tako ne bi rekel, ne, da vsaka znanost je tako, ka meč, ki ima nabrušeni v obje strani rezila. Če hočemo z neko stranjo, kaj je, pokoriti naravo, je druga stran lahko zlorabljena kot človeku kot takem. Ne? Torej, če neka stvar deluje, potem lahko deluje v obje strani. Vse vemo, ne, da ne vem, z poznavanjem nuklearne fizike lahko zgradimo nuklearno elektrarno ali pa atomsko ali pa hidrogensko bombo. To je ta možna zloraba znanosti. Ne? Zdaj, če pogledamo stanje pa sodobni svetovni farmaciji, globalni farmaciji v odnosu do medicine, potem nam bo mrčkan potovanje v preteklost razkrilo ta historijat tega, te povezave, ki je v bistvu zelo incestna, to je kot en incest. Ne? Dve stroki zelo ne bi imeli podobno izhodišče, tudi podobne cilje, sta se krepko objeli s tem, da je tukaj takrat potrebnila medicina. No in če hočemo to razumeti, moramo, kot sem rekel, malo v zgodovino. Torej, če gledamo 19. stoletje, lete, poznavanje fiziologije, patologije, vseh teh fundamentalnih bioloških znanosti, kar se tiče človeka, je šlo od tega celovitega organizma preko tkiv do na celularni nivo, na celični nivo. Tam so vstopili znameniti citologi, kot je bil Virchow, znameniti nemški citolog, ne, ki je definiral samo iz celice nastaja nova celica. No in jasno, razvoj mikroskopije, mikrobiologije, kjer imamo tudi dva mejnika, torej Robert Koch ne, in Louis Pasteur, so spustili ta nivo proučevanja na nivo celice. Potem je šlo pa še novo zdrav, torej z razvojem biokemije, molekularne genetike in molekularne biologije, smo prišli še na nižji nivo organizacije živih sistemov, torej na nivo molekul. No in v tej točki je lahko vstopila farmacija, kot jo poznamo v sodobni izvedbi, torej na molekularni, na ravni. To je imelo vse dve veliki posledici. Prvič,
je ta izjemna specializiranost, osko usmerjenost strok, ki je več, ki se ukvarjajo s človeškim telesom, prišla na tako nizak nivo, da je v bistvu so vsi ti strokovnjaki izgubili stik s človekom kot celoto. Ne? Danes nihče več ne obravnava med temi stotinami ultraspecialistov holističnega pogleda na osebo in ta mehanistični pristop, ki je bil definiran v 19. stoletju, ima posledice še danes, kajti vse sami pa sebi vemo po prečju, ko nekaj zaškriplja v našem telesu, potem potrkamo na vrata zdravnika in iščemo neko pomoč. Torej smo, tako kot opazimo nekaj motnje po okvaru na avtomobilu, ga šele kasneje pripeljamo, torej, ko je že neka okvara vidna, poučitna, do mehanika. To je ta mehanicistični pristop, ki je jasno vse upadil s tem, da je izumrl družinski zdravnik. To je pač eno področje medicine, ki res izumira, je pa nujno potreben, posebej zato, ker je ravno medicina, ki je tehnična izpeljanka iz fundamentalne vede, ki je biologija, ne? To je temeljna veda medicine, biologija, to pozabljamo. Se danes v spregi preko biokemije bolj vezala na kemijo in na farmacevsko industrijo in je pozabila, da ima korenine v sodobni biologiji. No? Sodobna biologija pa dosega izjemne korake v inovacijah, v novih odkritjih. No in tukaj mislim, da ne samo zaradi tega, da danes svetovna farmacevske družbe financira praktično 80-90% vseh raziskav v medicini. Mi smo v filmu lepo bili, kako to poteka, ne? Če ne boš v trendu, ne boš mu predsvikan dotok denarja. Poleg tega so znane stvari, kako se preprečujejo objave v teh pogledih mednarodnih revijah strokovnih, tisti, ki niso pridni, ki niso v mainstreamu, kot se reče, pač ne dobijo objav. Če ni objavil ni denarja, če ni denarja ni raziskav in tako vidimo, da je vsa ta srednja znanost izjemno tudi povezana z pač pritokom tega denarja. Ne? Tudi postaje kupljiva roba. To ne pomeni, da so zdravniki kupljivi. Tudi mrske se med njimi najde, vidimo v danes je čudovit primer neke borke, ki se je uprla temu valjerju globalne farmacije. Ne? In, jaz sem bil nekako sem prepoznal v tem filmu vse tiste tri bistvene manipulativne orodja, ki se svetovna farmacija uporablja. Torej, bom zdaj uporabil te pač mednarodne izraze. Prva ta pot se imenuje Me Too, torej tudi jaz. Skratka, gre za en trik, kjer se za minimalno modifikacijo v teh molekularnih strukturah teh aktivnih snovi priključi se še nekdo, neka druga firma, ki ni vložila velikih sredstev, ampak se nekako prešerca v ta svetovni trg. Potem imamo še neko varianto, ki je tudi danes v filmu predstavljena, ko se reče recimo line direction, ne, to pomeni, da se podaljšuje ta doba, kaj ti moramo vedeti, da je v farmacevski, tudi svetovnem urejevanju, pravnem urejevanju tega področja velja nekako 20 let od tistega trenutka, ko je neko zdravilo patentirano do trenutka, ko dobi dovoljenje za uporabo. Ne? Vmes so jasno izjemno drage študije, klinične raziskave in tako naprej. Tudi danes smo v filmu videli, kako je ta mala skupina zdravnikov nekako bila oporekana ravno na tem statističnem orodju, ki ga za pomankanje denarja ni uspela uresničiti. Torej jasno, da ker je ta doba nekako 8 do 10 let, potem jasno velikim farmacevskim firmam ostanemo del 8 ali pa do 12 let časa, da tržijo to zdravilo, potem jasno pade v to, po izteku te dobe pade v medgenerična zdravila in tudi celovito pade pač upade v dobički teh korporacij. To moramo vedeti, da korporacije danes dosegajo izjemne dobičke, to so najvišji dobički v
sodobnem svetu, 30-40% čistega profita, po drugi strani pa tudi jasno javni zdravstveni sistemi, tudi mi posredno kot državljani neke dežele, kjerkoli, izjemno preplačujemo te stroške zdravil, torej med 3-5% so realni stroški produkcije, potem pol recimo tudi 20-krat višja prodajna cena, ki jo pač plačuje javne blagajne. Ja, zdaj si pravzaprav zelo veliko stvari odprl z vseh vidikov. Vsekakor to, kar bi jaz še enkrat ponovila in se mi je zdelo fascinantno, ko sem prebrala knjigo, v kateri si poleg Sanje Lončar tudi ti napisal, od, kako pravzaprav nizki stroški so, kljub temu, da so raziskave relativno dolge, obsežne, ne, potem, ko na koncu nadijo črto, je strošek še enkrat med 3-5% strošek nekega zdravila. Tako da to se mi je zdelo... Produkcijski strošek, tako, ja. Dobro, to se mi je zdelo tisera česar, pravzaprav se vse to tako dogaja, ampak mogoče odpriva, preden dava še ostalim besedom. In pa rekel, da je sam razvoj zdravila izjemno drag, ne, to je, to si lahko špogajo samo velike korporacije ali pa največje, ker to vsega med tam, vse te faze od patentiranja do pol uporabe ali produkcije, to je rang, ki ste 70-120 milijonov dolarjev, ne, za neko eno lesnijo, ne, to so ogromni vložki, jasno, ki jih zmorejo samo korporacije, ne. Tu sem želela mogoče to plat farmacevtske industrije odpreti. To, kar se je tudi v filmu videl, ne. In zaradi česa smo danes tudi mi morda tukaj, ne. Medicina rabi pomoč. Zdravniki rabijo pomoč, da se izvijajo iz krempljev, pravzaprav farmacije. In tisto, kar danes, ne, in tudi se išče, je to, so načini, kako more politika, družba, sodstvo, mediji, na zadnje v tem primeru celo umetnost. Kdo vse mora stopati na stran tistih redkih posameznikov, relativno redkih, ki se upajo morda tako izpostaviti, kot se je v filmu ta zdravnica. Se pravi, kaj vse bi bilo treba pravzaprav narediti, da bi medicini stopili v bran primeža te pravzaprav manipulativne industrije, ki res prevečkrat in izključno temelji na denarju. Da sem prav danes doživel na ene posebne občutke ogledanja tega filma, kajti to, kar je bilo danes prikazano, ta soočenja te pogumne zdravnice s tem strahotnim lobijem, jaz sem to večkrat doživel v Sloveniji, jaz nam ni bil farmacevtski lobij, ampak je bil fitofarmacevtski lobij, torej prodajalci pesticidov, ker je pa paradoks, da so to iste firme, veste. Kajti pet največjih proizvajalcev strupov na svetu je tudi pet največjih proizvajalcev zdravil. Z levo roko te zastupijo, zdaj sem pred sami. No, zdaj se še združujejo, deva to imeti. Ja. Trenutno poteka združevanje dveh največjih. Enega farmacevta in enega fitofarmacevta, Monsanta in Bayerja. Ampak mislim, no, ravno včeraj smo se v eni družbi pogovarjali, ta korajžna komisarka dela zdaj na tem, da bi se ta incestno združenje preprečilo. Pa to je logika velikega kapitala v svetu, ampak sem dolžen odgovor na tisti prvi del vprašanja. Torej, jasno, da tukaj je vprašanje financiranja raziskav v medicini temeljno. Ni dolgo, kaj imamo, 30-40 let nazaj, je večina tega denarja za raziskave, temeljne raziskave v medicini, so prispevile države, oziroma plačane z državnih proračunov. Včasih je ta Big Pharma vstopala v ta prostor, je začela s temi denarnimi tokovi krmiti medicino, veste, posledice so postrahotne, kajti prva posledica je javno zdravje. Zato, kajti tukaj v tem konstelaciji moči ni interes, da smo ljudje zdravi, kajti profit nosi bolnik. Torej, smo prišli na sistem, ki reproducira bolezen, ne pa da bi, torej, ki reproducira bolezen, pa producira bolezen, bolje rečeno,
namesto da bi ohranjala zdravje. Tudi podatki v javnih financah, tako le govorijo, poglejte, Slovenija, ki je nekako v evropskem povprečju, porabi za preventivno medicino nekje 3-4% javnega denarja, vse ostalo je kurativa. Torej, imamo sistem, ki temelji na bolniku in zato se mrde imenuje bolnice, mrde je bilo bolj, da se imenovali hiša zdravja. Danes je preventiva, čeprav je Hipokrates že pred 2000 leti napisal bolje preprečevati kot zdraviti. Ste videli, kaj se dogaja v tem svetu, da je preprečevanje, torej preventiva, več ali manj vršena na nas samih. Mi moramo paziti na svoje zdravje. Ne? S preventivo se niče ne ukvarja, kajti preventiva je precej bolj zahtevno opravilo, kot je podajanje racni. Ne? S tem podarkom, da se vse bolj tudi preusmerja vse pri interni medicini, v to smer, da se lajša simptome, več ali manj, v glavno simptome, ne pa, da se poskuša ozdraviti tisto osnovno obolenje, ki nekoga prizadane. Ker bi te želel podati eno izjavo, ene izjemne zdravnice iz Amerike, iz EDA, doktorice Sandra Steingraber, ki mi je neko vodilo, on je postavil vprašanje, ali je umor anonimnih umor ali ni umor. Če gledamo klasično kriminalko, ne, potem je ponovat, to vsi poznamo, se najde žrtev, potem gre policija pa kriminalisti v lov za storilcem, jer najprej jasno identificirajo žrtev, potem grejo na lov za storilcem in če storilce najdejo, končajo pred sodnikom in jasno jih čaka zapor. Lete, v teh kriminalkah, ki smo jih danes videli, ali pa tudi, kar se tiče ekoloških kriminalk, moram reči, da je zelo podarom tega ekološkega kriminala zadnjih nekaj let, je pa zgodba obrnjena. Mi vemo, kdo je zločinec, ampak žrtve polnijo, torej anonimne žrtve polnijo statistične tabele, mi lahko preštevamo umrle za rakom, kakšni tereni so, ko grejo gor, ko grejo dol, te tereni, kjero smer gredo, da imamo pa nič o imenih teh ljudi in o tragedijah, ki jih doživljajo. Zato je aktivizem, kot je bil danes prikazan, nujno, če smo svet spremeniti po meri človeka, ne po meri velekapitala. Želim kdo od vas deliti kakšno mnenje ali pa postaviti kakšno vprašanje? Izvolite. Ena velika slabost tega filma je, da ne upošteva nečesa in sicer to, da farmacija ni tako enotna, kot je tukaj prikazano. Tukaj je mnogo firma. Sigurno bi ena firma z velikim veseljem uničila tole zdravilo in prevzela njegovo mesto. Ne? To je ena stvar. Druga stvar pri tem filmu je, da je tak zelo bogi feministični film Moški smo brez jajca. Ne? Niti enega moškega ni, ki bi ustrajal do konca. Same ženske. Režiser. Slabost, ne? Ja. To je po analogija. Ampak to, da ona se to dogaja, to koli bodo, ne? Tu tam je glavno reakcija. Tukaj je ta farmakovigilanca tukaj prikazana, tako kot neka gostilniško omizje, ki odloča o ničem. Jaz sem to lahko 10 let spremljal, vam lahko povem, da tudi v Sloveniji to zelo, zelo, zelo dobro. Bo pa zelo se pa delač. Delač od tega. Kaj se pa zdi tako drugače, da so bile resne debate? Seveda, seveda. Moja kolegica je dobivala vsak teden, je dobivala za vsako zdravilo najmanj 200 poročil o stranskih učinkih. In ona je morala odločiti o tem, katero je pomembno, katero ni. Je odločila, zdravnica je bila. Ne? In firma jo je plačevala za to, da je o tem odločila. Ne? To ni bilo tako, kot le. Ki se tam malo prepira. Tale film je čist po različnih dogodkih, mislim pa, da imate tudi vi v marsičem prav. Ne? Ja, ni vse črno-belo, ne ni film, to je resnična zgodba, za katero stoji popolnoma resnična zdravnica, popolnoma resnična farmacevtsko podjetje in resnična dejstva v Franciji. Ja, to ni dokumentara filma, ne? To je igran film, kot sem rekel, ženske, a je kaj narobe ženskami? Ali v življenju tako? A veste, kaj je danes pri Hollywoodu? Ali v življenju tako?
Točno tako je, ja. Nikoli pa ni črno-belo, upam, da sva se razumela, ne? Takole je bilo v tej zgodbi. Svoje smo še povedali, da smo vse v treh teh zgodbah smo izradili, da se tiče fitofarmacije v Sloveniji, ne, torej pri prepovedi parationa, pa potem atrazina, pa se za atrazine trajalo 4 leta, orang špetiral in s tem malo kemičnim lobijem, ne, ob gorah materijala je dokazal in tako naprej, mi gre zdaj, ki je zgodba, ki je že sveta omenila, glede glifosata, ne, 15. decembra sem kmetijskemu ministru poslal 220 študij mednarodnih, ne, torej abstraktov, ki govorijo o tveganjih. Veste, kaj se v medijih dogaja? Sorta, ne, imate pro et kontra, se pravda je tako, ne, samo ta velika big pharma, ne, ki sem prej govoril, da je farmacija pa fitofarmacija so iste firme, ne. Katero ministrstvo ste poslali? Židano osebno. Za kmetijstvo. Za kmetijstvo. Gre za glifosat, ta znameti herbicid, ki je zdaj politika v Evropi. To je nekaj drugega, ne? Ne, ne, ampak je farmacija, samo da je fitofarmacija. Jaz bi prosila, da se razvije. Komisije so dana take, veste, kot so bile danes prikazane. Nizko udarci, želitve preko medijev, tako naprej, tega ogromno. Jaz sem sam to še hotel reči v zagovor, da tale film ni feminističen, v tem filmu je tudi oseba moškega spola, ki pa zelo korajžno funkcionira, čeprav anonimno v zavarovalnici in pravzaprav da ključen del zgodbe pravzaprav. Tako da jaz ne bi rekla, gre za človeka in ne za moške in ženske. Hvala lepa, izvolite. Sem rekla anonimno. Če mi dovolite, se bom predstavila, sem dr. Ilin Biserka, sem več kot 40 let v uradni medicini in bi rada nekaj vzivov dala na film in tudi na komentar gospoda Mata. Če ga ovo delo spremljam in se me zmeraj zelo do zelo dotakne. In bi rada samo to povedala, da če bo ktorkoli zainteresiran za podkrepitev tega, kar film pokaže in tudi naš gost, o čem už govori naš gost, lahko preberete knjigo dr. Lidije Gajski, to je ena znana internistka iz Zagreba, ki v svoji debeli knjigi opozarja na veliko število neobjavljenih študij, ki opozarjajo na zelo nevarne stranske učinke zdravil, ki seveda niso objavljeni zaradi tega, ker niso v interesu farmacevtske industrije. In prav to, na kar je naš gost opozoril, da 90% teh raziskav financira farmacevtska industrija, zelo skrbno izbira, katere študije bo objavila. Tako da to je ena od opozoril farmacevtske oziroma opozoril iz medicine. Nažalost, mnogi smo zaskrbljeni še zmeraj za življenje dr. Lidije Gajski. Namreč ona je ena od teh redkih zdravnikov, posebno zdravnic, ki upajo glasno in jasno se nasproti postaviti farmacevtskim lobijem. Če bo vas zanimalo, kaj pravzaprav se dogaja s temi takšnimi ljudmi, ki se upajo izpostaviti, lahko pogledate tudi film Zvesti vrtnar, v katerem je jasno pokazano, dokam lahko farmacevtska industrija gre v eliminiranju tistih, ki se upajo upet. Pa morda še ena zadeva, ki jo spremljam že več kot 40 let. Kaj se dogaja z statini in holesterolom? Tu je en ekspliciten in zelo jasen primer. In ogromno zdravnikov opozarja na to v Evropi, zdaj v širšem področju, ne vem, ampak za Evropo vem točno, da veliko zdravnikov iz prakse opozarja na to, kako grda manipulacija je farmacevtske industrije, ki prilagaja dejansko svojim potrebam merila, kaj je zdravje in kaj patologija. In iz dneva v dan ustvarja zmeraj večje število uporabnikov in to glede zdravil, za katere je znano, da naredi morda bistveno več škode kot koristi. Hvala lepa.
Besede, krasne besede, dodal bi samo to, da bi farmacija neke vrste vgledal v to smer, ne, da bi mečkano brate besednega je, ne, torej ni vsak človek bolnik, je pa vsak bolnik predvsem človek. Ne. Vemo te poskuse s kličevo, pršičevo gripo, grožen 100-150 milijoni mrtvih, ne, tako da se take grožen začne, potem točno biti na dezadi, je ena velika štacuna, da je že preštimane, so celi kontejneri, bi rekel, raznih cepiv ali pa zdravil vnaprej, ne? Torej dela se probleme in tudi panika med ljudmi. Svojte. Zanimiva razprava je. Jaz sem pa farmacijo od 25 let sem delala za multinacionalke, velike svetovne, tako da mi je to zelo blizu poznala in se z mnogimi tabletami, ki ste jih danes tudi vi na boku dali, se sram, da se bo strinjam, ker nečem izkušen od blizu odzivo. Tako da to, me pa zanima vse, ko pravite, da farmacijska industrija naprej ste počela zelo grdo, ne? Kompletno vse. Skaj pa zdravniki konc koncov ne preberajo navodila za začetek, aspirin ima tri strani navodila recimo, ne? Pa upošteva tega pa ne priporoča vsakom bolniku ali pa statine recimo, ne? Se konc koncov bi morali poznati tudi neželjeno učinko tem zdravnik, pa vendar ne pripiše ne primerimo. Zakaj? Potem tudi država večkrat bolj ne promovira zdravega načina življenja. Zakaj obtožujete farmacevtsko industrijo, da je kriva za vse to? Jaz sem govoril o obtožbah, ne? Jaz sem poskušal opisati neko stanje, ne? Ki se dogaja. Što se potem dobiti, jaz sem prej upozoril na zanemarjeno preventivo. Tudi to je del preventive, ne? Če zdravnik pozabi opozarjati stranske ali pa kolateralne učinke. Po mojem to vprašanje tega, veste, da ta izumiranje družinskih zdravnikov pomeni, da je ta čas obiska pri zdravniku morda nekaj minut. In takrat zdravniki nima fizičnega časa, po drugi strani pa tudi zloraba lahko, ker je sodobna diagnostika vse bolj kompjuterizirana, ne? Vse veste, da se lahko hitate parametri spreminjajo v smeri, kot je gospa prej imela, recimo kolesterol, histerije, kot je spravim, da se te štandardi spustijo in potem jasno kar nekaj dobite nekaj milijonov več bolnikov. Ne? Jaz vem to zgodbo iz Nemčije, ko je bilo, če govorim v starih enotah, bilo spuščeno iz 180 enot z oba kolesterola na 120 in je praktično z eno samo potezo Nemčija dobila skoraj 15 milijonov novih pacijentov. Ne? Tako se dela, pač te prevare lahko. In tukaj, ker je tudi sveta vprašala glede zdravnikov pa njihove avtonomije, ne, država mogla začeti financirati razvoj pa raziskave v medicini. Dokaj bo Big Pharma, kot je spravljen, financirala temeljne razvojne stvari, tu pa veste, da 90% ali pa 80% pokriva teh pet velikih orjaških multinacionalk. Ne. Tukaj vemo, da manjši sploh ne pride v igro. Ne. Sem prej omenil, da je cena razvoja enega zdravila novega vse 100 milijonov dolarjev. Ne. Tukaj tam mali so lahko samo na generiki, skoliko recimo naša krpa, pa kaj podobno. Morda, če mi dovolite, bi povedala samo, da družinski zdravnik ali pa splošni zdravnik ima na razpolago po normativih zavarovalnice 7 minut za pregled pacienta. Od tega približno 4 minute porabi za administrativno delo in nima časa niti pogledati pacienta. To je. Jaz sem delala 7 let v splošni praksi, preden sem šla specializirati in vem, kako drugače smo takrat delali s pacienti. Moj tritedenski vnuček je umiral dobesedno v sepsi na mizi, na neonatologiji, dokler so več kot pol ure pisali podatke v računalnik, preden so ga oskrbeli. Takrat, ko sem jaz delala prvih mojih 7 let pred specializacijo, smo prvo oskrbeli pacienta, ki je bil življenjsko ogrožen, potem smo ga vprašali, kako se piše. Kakorkoli, jaz mislim, da je človek tudi zdaj. Nažalost se na to pozabila. Drugo, kar sem hotela povedati, se spominjam časa, ko je zdraviška avtonomija bila nepremerljivo manj ovirana kot danes. Danes, če se zdravnik ne podredi doktrini, je kaznovan.
Doktrino pa seveda diktira farmacevtska industrija preko svetov, zdravstvenih svetov, ki določajo o tej doktrini. Moj uvod je bil bolezen je denar. In jaz mislim, da je vedno šibkejši tisti, ki ima manj denarja. In v tem sporejanju medicine in farmacije mislim, da mogoče razen nekaj vseh v tej dvorani, vsi mislimo in vemo, da je farmacija bistveno bogatejša in sve ne nazadne, ni črno-bela slika, smo začeli s tem, ampak žal ne, je v svetu več stotin zgodb negativnih, nekatere so tudi rekla na ta način obeležene, kot je bila ta danes, ampak to so dejstva. Nihče tudi ni zanikal ničesar, kar je v tej knjigi Medicina v primežu podkupnin in v kateri pravzaprav sem že prej rekla, da je na koncu lahko našteva in si gleda, kdo vse primere, predvsem glede napačnega določanja stranskih učinkov oziroma izogibanja posledic. Ker ne vem zakaj, ne, če se ugotovi, tudi v filmu, ne, da so neke stranske posledice, ki presegajo običajno tisto možnost, predvsem pa tudi zakrivanje, zakaj potem se ne dopušča takšnih raziskav. In še tisto, kar je tukaj v knjigi zelo lepo napisano. So zdravniki, ki ko pride zastopnik farmacevtske firme, rečejo, da nimajo časa in se ne želijo pogovarjati, ohranjajo neko avtonomijo in so zdravniki, ki rečejo, ta gospod, ki se je preoblekel in počel te stvari 10 let in jih raziskoval na vseh področjih, tudi na seminarjih za tiste, ki prodajajo zdravila, ne, in kjer so kotizacije za to, kako se manipulira predvsem zdravniki, več 10 000 evrov, da prideš na tak trodneven seminar. Hočem reči, da kdor ima denar in prej smo imeli eno zanimivo debato zunaj, ne, v voščilu, velik zdravje želim, pa je rekla ena gospa, denar je treba imeti, ne zdravje. Pa bi lahko tudi iz občinstva še kaj povedali, toliko ste sami na potrebno denar. Vse je lepo, se pogovarjamo. Konkretno denar, ne? V slovenskem proračunu za zdravstvo je 1/7 denarja namenjena za zdravila. 1/7. Jaz sem Andrej Sinko. Ja. 1/7 denarja je namenjena. Neč več. Ne? Ostalo troši zdravstvo za druge stvari. Ne? Plače in tako naprej. Tako da vemo, ne? Ja, hvala Bogu. Poleg tega ne še ena stvar, glede izobraževanja, pravi, da eni zdravniki rečejo, da hvala, ni vam treba me povedati ničesar, ne. Farmacevtske firme imajo po zakonu obvezo, ne pravico, izobraževanja zdravnikov. Obvezo. Tudi to razumem, v katerem segmentu. No, želi še to mogoče, kakšno mnenje, potem bomo mogli delovni dalje jutr še kakšno mnenje z publike. Ja, jaz, mene zanima. Izvolite. A je mikrofon ki? Ja. A, zgolj, ja, izvolite. Prav. No, jaz sem bolj mlad, a ne, pa bolj mali. Spravo, zdaj me zanima, ne bomo edina optimistična glede takih zadev, da bojo izpostavljali javnosti, pa da bo javnost dosegla nekaj svoj prav. Ali da se ne bo. A ne bomo edina optimistična, a ne bo optimistična. A da bomo vsi pesimisti, pa rekli se, to bolj pa tako nič ne bo boljši. Ja, mislim, da je skrajna mladina mrčkano optimistična, bolj kot, predvsem pa mrčkano bolj angažirana, kot je danes, ne. Ker danes ne vidim, kaj dosti mladinja, da je bila nekjerikoli zravni družbeno aktivna, razen da gleda v tablice, pa na mobitele, na žalost, ali pa na Facebooku. Mislim, da je ravno ta angažma, to povezvanje, ni slišati mladine v družbenem prostoru, ne da je kdo ignorira, enostavno ne izginila, na žalost. Lejte, vlogo ste videl, kako ena pogumna ženska lahko premakne. Če bi pri nas v Sloveniji bilo, ne vem, 10 mladih, ki se ločijo nekih podvigov v smeru sprejem družbe na bolje,
hvala Bogu, čim prej se pojavi, tam boljše. Pa vse nekih tudi je to, ne, ekologi brez meja, marsikje se pojavlja, veliko pozitivnega v družbi. Jaz ne rekla, dragi gledalec, da je tako zelo pesimistično. Film je absolutno optimističen. Daje korajžo, daje pogum. Pokaže, kako se lahko tudi posameznik, šibek posameznik, morda v enem majhnem, ne. To, kar je tle zanimivo, vi iz Bresta, kako ste vi, ne. To je pač eno majhno mesto tam na severu Francije. Tudi v tem smislu precej, mislim, da je čist v družbi, sem pa prepričana, da se v tem trenutku, pa to ne bi še več vedel povedati, tudi veliko pozitivnega dogaja. Tudi to, da ste vi danes tle, je pozitivno. Lačeni bistveno več, vsaj desetkrat ali stokrat več, ne, to sigurno. Ampak ok, dajmo tako reči, ne, kot je Sveta rekla, pa mladi mož gor, dajmo biti optimisti, pa dajmo verjeti, da je možno en upor, da je možno nekaj spremeniti, ne, to je bistveno. Zdaj, mislim, zadeva je taka, tako kot je mladenič dobro vprašal, a se družba, v širšem, obsegu, v bistvu zaveda teh stvari, pa se postavlja, ker posamezniki so, ne, lepe zgodbe, ampak to ni vodilo za kakršno kot prevlado. Ne. Recimo, kot prej, ki gospa tam ne govorila od farmacevtskih firme. Ne. Farmacevtske firme, ja, zdaj zadeva je postavljena na kapitalistični osnovi. Ne. Vse vredo, vodilo farmacevtskih firm je dobiček. Ne. In naravno vem, da proti klice, kdo dela orphan drugse, noben. Ker se jih ne splača. No se, da, če govorimo o afirmaciji medicine kot premenitve stroke, ne, to, da je danes bolezen kšef ratom, ne, da se na bolezni dela v orjaški dobički, lejte, zelo enostavno, po moji oceni bi mogli bolnice voditi zdravniki, ne, bodo jih menedžeri. Ne, torej, menedžeri se pa raznarjam, ne. Normalno je bilo, da bi da glavni direktor bolj zezornik. Eba, menedžer. Seminar. Čas ga pa tudi škoda. Dobro, jaz sem prepričana, da vam je film 150 mg dal misliti. Hvala vam, da ste prišli, hvala, da ste nam prisluhnili. Če ste sami, kakšna situacija podljubila. Hvala pa tudi. Hvala. Tole to. Hvala.